Mipijevci, oj. Danes želim z vami deliti en delček svoje Mipi poti, ki se je pričela že pred 12 leti. Na tej poti sem spoznala ogromno enih super oseb, od mentorjev, udeležencev, do 2 predsednikov Republike Slovenije in tudi enega princa. Že v osnovni šoli sem zelo rada nastopala in tudi moderirala ogromno podelitev. Potem pa sem v okviru Mipija dobila priložnost, da skupaj s sovoditeljem Gašporjem moderirava podelitev prizna na Brdu leta 2014, kamor je prišel tudi princ Edvard. Oba sva bila res nervozna, zaupana nama je bila naloga, da sama napiševa scenarij, torej nisva smela osramotiti ne sebe, ne Mipija. In res se živo spomnim, kako sva midva pisala ta scenarij, kako so se smejala šala, mogoče nekatere niso bile najbolj primerne, pa so jih potem morale iz scenarija vreči ven. Prireditev ni potekala brez težav, vedno je bilo nekaj improvizacije, ampak z Gašporjem sva zmogla. Dokazala sva se sebi, svojim staršem, Nedi, vsem prisotnim in pa tudi tem uglednim osebam, ki so bile prisotne na samem dogodku. Vesela sva bila, da sva dobila to možnost, da sva se lahko dokazala in to se mi zdi, da je res ena takih stvari, ki so pri Mipiju zelo pomembne. Da ti Mipi odpira nove priložnosti, pri katerih nekako lahko izkažeš v svoj potencial, ki ga imaš, da postaneš bolj samozavesten in da se naučiš, da ne potrebuješ nikogar drugega, da lahko uspeš. Vse je torej odvisno od tebe. Dragi Mipijevci, dovolite si, da vas Mipi popelje med ljudi, za katere si niste nikoli mislili, da jih boste spoznali in tudi na kraje, za katere si nikoli ne bi mislili, da jih boste obiskali. Srečno!